V Blue Baru sta svoj najnovejši video spot za pesem V parku predstavila Erik in Manja v sodelovanju z Majo Mison. Dobro, jaz sem zelo zadovoljen, predvsem zaradi tega, ker so vsi naši prijatelji prišli, tiste, ki smo povabili in ki nam vedno stojijo ob strani in seveda vsi, ki so nam pomagali tako finančno kot tudi psihično. Spot je bil sneman decembra v prostorih Fakultete za šport v Ljubljani, režirala pa sta ga Davor Božič, ki je tudi avtor pesmi, ter članica skupine Manja Plešnar. V bistvu od jutra do večera najprej smo imeli nekaj tehničnih težav, kar se tiče elektrike, nekaj nam je štekal, pa tudi v dvorano nismo mogli scene pripeljati, ker je bila previsoka, ker jaz bučka nisem zmerla, ne, da pač tenge imajo ovink in pač... Blond, mislim, nisem blond več, ampak okej. Okay. In enostavno smo mogli zamenjati dvorano, tako da smo imeli zelo veliko srečo, da smo lahko uporabili drugo dvorano. In v bistvu je bilo ful zabavno, no, konc konca, v bistvu, če potegnem črto, naporno. Jaz sem ena parka živce zgubila, ker sem bila režiserka, vse živo sem bila in vsi smo bili, no, in vsi smo bili zelo tudi potrpežljivi, razen na momente, ampak okej. Okay. Drugače je bilo pa tako, ful, ena pozitivna izkušnja, res. Ful je bilo fajn, lep, dobra ekipa, ful se vsi razumemo med sabo, tako da je bilo pač zabavno, no, kot da bi šli ven. Da je izgled video spota, kar se da kakovosten, so poskrbeli frizerka, maskerka in stilistka, ki je Majo in Manjo oblekla oblačila šestih znanih slovenskih oblikovalk. Piko na i pa sta dodali playboyevi zajčici Špela in Branka Pungerčar. Ja, koncept je o tem, da sem jaz ten velik frajer, ne? Ja, ki... Ampak to samo v spotu, ker v resnici sva med večje frajerke. V glavnem, ki rad pogleda z lepimi dekleti in mu ni mar, da se pojavi z različnimi oziroma z različnimi tudi občuje. Da sam uporablja kondome, ne? Ta ja. Hit, ne? Ja, uporabljam kondome za vse gledalce TV Čarlja. V parku je še v čisto zadnji fazi postprodukcije, na televizijske ekrane pa prihaja enkrat te dni.